Evo, takole se pa zakur, da ste mali dilenga ola gor, na stara drva, taka zgmajna pobrana. In prvo, kar je, boste preprečili, da bi rosilo iz megle, se bo luknja naredila. Drugo, kar je, boste tudi fronto razbil. In tretje, kar je, boste imeli sonce, ne bo blata okrog vas. In četrto, kar je, boste po noč lahko gledali.